Vesna Glavendekić se mi je pridružila. Vesna, kakšen poseben krst pripravljate ali kako bo vaš mož postal vino? V letošnjem letu smo dejansko nekako dali novi koncept tej naši prireditvi. Poimenovali smo jo tudi drugače, pred Martinovo v Rušah. Na nek način pa združuje to medgeneracijsko srečanje oziroma druženje. S tem želimo obogatiti to medgeneracijsko združenje, da smo podali tudi program za otroke. Hkrati pa tudi na nek način nadgraditi naše Martinovo v smislu degustacije vin, kar v prejšnjih letih nismo imeli v smislu obiska vinske kraljice, vinskega sejma, vinskega Martinovega kviza. In mislim, da je to bo celotno dogajanje bo potekalo čez cel dan in mislim, da bomo na ta način zelo lepo zaokrožili to našo medgeneracijsko druženje. Tudi lokacijsko ste se malce prestavili izpred soda, kjer je bilo značilno, gremo sedaj na bazen. Točno tako. Zaradi same lažje organizacije smo se preselili v športni park Ruše na teraso bazena. Ker resnično je to, v bistvu začnemo že v 9 zjutraj, kjer se pripravlja Martinov pohod v izvedbi planinskega društva Ruše, kjer gre v bistvu, Martinov je poimenovan samo zaradi imena, drugače gre za medgeneracijski pohod, kjer bojo se pridružili, se pravi, tako vnučki, detki, babice, starši, otroci. Potem pa v bistvu nekako ob 12. nadaljujemo z tem Martinovim sejem in degustacijo vin. Potem pa so nam in takrat začnemo že z medgeneracijskim srečanjem. To medgeneracijsko srečanje v bistvu ima že zgodovino v prejšnjih letih, kjer na nek način občina Ruše povabi vse, ki so starejši od 65 let. Da se na nek način malo poveselijo, podružijo, povejo tudi svoje probleme in se jim tudi pripravi en kulturni program. In tukaj nam pomagajo druga kulturna društva, kot so Društvo upokojencev Ruše, potem KUD Svoboda Bistrica ob Dravi, Kulturno društvo Bezena. In v tem času smo tudi pripravili pa za otroke ustvarjalne delavnice. Te bo vodila Kaja Lukač. Bo je to tako ekološko naravnane, te jesenske ustvarjalne delavnice, ki bojo potekale nekje od 13:00 do 16:00 v popoldnevu. Potem pa tisti osrednji Martinov program pa se začne ob 15:00, takrat imamo Martinov kviz, takrat se nam bo potem, bomo izvedli tudi ta Martinov, tradicionalni Martinov krst. Pozdravila nas bo 18. ljutomerska kraljica Tadeja Heric in pa Fraj Kintleri bodo tisti, ki nas bodo popeljali v večer, kjer bomo potem v kasnejših urah pa se družili, to smo poimenovali nekako after Martinovo.